Tihomir, glede na klopi, danes ni najbolje uspel poraz proti Elektriki. Kako ste videli tekmo? Tekma je kot tekma, bila je borbena, bila je velika želja, prisotna motiviranost. Žal, mi smo uspeli narediti večinu stvari, kar smo jih planirali. Držali smo izenačen skok, sicer smo v drugem polčasu malo zgubili, ampak ni to prevagnulo. Proste mete smo dali, popravili smo. Žal, šut ni šal. Šut za 3,19%, za 2,40%. Tu je veliko zicerov bilo. Pač danes je zmagala boljša ekipa, kar je nekaj več. Očitno tale Elektra na Rogaški ne drži. Trda obramba Elektre je pravzaprav onemogočila napad Rogaške. Zdi pa se mi, da so tudi nekateri igralci bili sila, sila živčna. Ja, bili so živši. Mislim, da je to bila prevelika želja. Da je povzročila malo tudi živčnost, ampak ni to prevagalo. Ne? Tudi, se pravim, ta šut, mislim, po meni je ključno bil šut danas. Da jih mi pač nismo dali, ni što bilo zicerov, oni su dali. Ne reživamo, to je dejansko. Sedaj je sledio praznik i do 7. januarja ste prosti, kakšni su načrti? Načrt je delo i samo delo. Moramo popraviti marskateru stvar, poskušati popraviti, izboljšati, vedno se da kaj izboljšati. In samo s delom popraviti našu igru, pa probati u drugom delu na red, čim neću.